Spomnimo, nedavni sestanek županov in predstavnikov občin je privedel do dveh sklepov. Nujen je sestanek z upravo banke in predsednico vlade, če apel proti zapiranju poslovalnic ne bo zalegel, pa bodo skupaj pristopili k pogajanjem z drugimi ponudniki bančnih storitev. Zdaj, kar se tiče odziva, dobili smo odgovor s strani predsednice vlade od določenega uradnika, ki pač je napisal, da predsednica vlade oziroma vlada se ne ukvarja z zadevo, da ne vpliva na poslovanje Nove Ljubljanske banke. Na povsem gluha ušesa pa so naleteli pri upravi NLB-ja, dodaja Kapler. Kolikor pač tega odziva ne bo, bomo nastopili do druge konkurenčne banke. Določeni pogovori so že stekli, seveda treba zadevo spraviti na papir, odposlati in seveda se dogovoriti, da pride druga banka. Za katero banko gre, Kapler še ni želel povedati, ali so bila pogajanja uspešna, pa bo brško neznano kmalu. Na vse zadnje je odprtje konkurenčne poslovalnice v kraju tesno povezano tudi z vprašanjem, koliko krajanov bi se predvidoma odločilo za zamenjavo banke.